Ena izmed skrivnih prič je izpričala, da ste se skupaj z Dijano Đuđić sestali z gospodom Klemnom Nikoletijem in zanj izvedli poslovno svetovanje. Ali lahko to komentirate? Se ne spomnim in kot davčni svetovalec sem zavezan, da ne govorim o svojih strankah, ker če bi to zdaj tukaj govoril, mislim, da me jutri več nobene bi poklical. Hvala.